Dobro večer, lepo pozdravljeni, MTBC Live številka 5. V 2019, tokrat ne iz novega mobilnega studija MTBC, ki je na Pimpanju. Peter Vesel, dame in gospodje. Dobro večer. Ki sem ga pozabil obvestiti, da mora imeti kontranapise za MTBC Live. Ne? Ampak bomo pol slik se okrog obrnili za pol objave. Tako da tam se bojo sponzori videli, da bojo zadovoljni. Zdravo, Peter. Dobro večer, pozdravljen. Tekmovalec niti ne več toliko maratonih, kot se upam reči, specialist za etapne dirke. Ja, več in meni, ja. Smo se preusmerili v etapne dirke. No. Tako da maratoni so več in samo še za trening in priprava za etapne dirke. Kje si bil na kolesu danes? Danes sem bil s cestnim kolesom. Bil sem na Primorskem s ekipo Kranja, bil še Sava Kranja, kde sem bil s fanti. Nekaj cajta z njimi, nekaj cajta sam, ne? Pač, ker je šlo prehitro. Sem imel dirko in ja, bilo je fajn, res fajn. Koliko kilometrov? Ne vem, nisem gledal kilometre, lahko povem, 2000 višincev, 4 ure, to je to. Zanimivo športno zgodovino imaš, Peter. Ne vem, koliko si bil kaj na cestnem kolesu, da javno je življenje, ampak bil si pa na cestnem motornem kolesu. Ja, to sem bil, ja. Par sezon, mislim, da 2 sezone. Eno sezono na superbike motorju, eno sezono na 125 kubičnem prodirkalnem motorju. Ja, bilo je zanimivo, ja. Bilo je zanimivo in, kaj pa vem, mogoče imam to občutek za spuste, pa tu še od takrati. Kaj je skupnega to, da sta 2 kolesi? Hitrost, ravnotežje. Vzdržljivost je pa malo drugače, ne? Je drugače, jaz je drugače. Čeprav, pač ko enkrat probaš ta moto GP, bom rekel, ne? Na polno, ne? Na polno, ni tako enostavno. Kad zgledam se skupaj, misliš, da se pa sem voziš. Ampak tu je dejansko skozi visok srčni trip. Praktično vsako vinke skleca, skozi telovadi, skozi deraš. Skratka je granje, ni tako enostavno, da zgledam. Smo manjka 2 tedna od tvojega zelo uspešnega kempa v Rapcu. To je bil prvi tak tvoj poskus, kaj si se naučil? Ja, mislim pač, vse skupaj moram reči, da me je dejansko presenetilo. Nisem pričakoval ta zgubiska in to ljudi, kot smo jih nabrali. Praktično se je en objavil na mtb.si in en objavil na mojem Facebook profilu. Pač naučil sem se to, da ljudje ne strmijo samo v dirkanju, ampak nekateri bi se radi tudi družili, pa kaj naučili in vse skupaj je ta zgodba dejansko izpala krasno. Se pravi, še bomo videli kempe Petra Vesela? Ja, sigurno. Mislim, pač ta kemp, ki bo zdaj v januarju, ne, bo sigurno ponovljen naslednjo sezono, pa definitivno bo tudi kakšen vmesni. To je, kaj je bilo v zadnjih tednih, v naslednjih tednih pa prihaja Sunshine Cup. Ciper, ja. Etapna dirka, prvič grem tja. Prvič grem tja, tako da niti ne, kaj me čaka, ampak pač ja, bo kar bo. Janez Dejak prav pero nekaj si skušil. Ne, Janez, to imamo tako naštiman sliko zaradi mene. Kile, ne vem, nisem se nekaj zajta vago že, ampak mislim, da jih je tam in jih. 63. To je kila manj, kot je bila moja dirkaška teža v začetku 90-ih. Tako da si kar debel, da lahko rečem. Zatraj sad bom hujši. Kakšen je tvoj plan dirk 2019? Enkrat so se pogovarjala in nekako ugotovila, da ti ni treba več vsega dirkati, ne, nekega programa za zafila celo sezono. Ti si sestaviš tiste bombončke čez sezono, take, ki te motivirajo, ne? Tako je. Zdaj prvi je ta Cipr, po Cipru 4 otoki, na katerem bi res pač rad dobro odpelil se skupaj s Torstnom, potem Portugalska,
tam z Portugalije, ena etapna dirka 6 dni. Potem pa sledi Transalp. No. Transalp, potem pa pač želja, ideja. Štiri so bile zdaj, ja, Ciprom. Ja, še ena, verjetno. Ja. Pač ali bo nekaj v Afriki ali bo po Avstraliji. Avstralija. Ni še točno dorečeno. To sem te hotel vprašati, če znaš sploh našteti vse svoje dirke, jaz sem te v napovedi, sem napisal na treh celinah se dirku, ja. Če si želiš še kakšno celino dodati, ne? Ja. Lepo bi bilo, ne? Očitna sta Avstralija pa Severna Amerika, ne? Tako je, ampak Avstralija, pa sem tako, za me je želja še Avstralija, krokodil trofi, ne? Pa ledi 100, to je še odprto, to, pač, to dvoje bi rač odpelo, če bo ratalo, ne? Krokodil trofi je na tako specifično, meni se zdi, ne mi ne zamerijo tisti, ki se z mountain bike vozijo glavno po makadamih, ne? Jaz jim rečem dirt roadi. Ja. Tam nisi single treka, ki je prav velik, ne? Ne vem, zdaj, kakor jaz vidim, so zadnje čase to tu nekaj spremenili. Ja. Je vse sort, makadami pa časov so pa grdi, ne? V bistvu lahko rečem, kakor slišem, isto, kada bi si pet tur po loj tri vozilo, ne? Tako mače pregledal. Da bi raj single, ne? Ja, tako no. Tako da, je pa vse sortno. Mislim, da se je od takrat, ko se je ta krokodil trofi začel, pa zdaj je namar se kaj spremenil. Kjer si še drugo dirko neko, ko si jo želiš? Ledli 100. Okej, okay. To je pa point-to-point dirka, ne? Ja, to je pa v Ameriki enodnevno na zelo visoki nadmorski višini. So že zmagovali tle cestni kolesarji, mislim, da je Lendi zmagal, mislim, da je Armstrong zmagal. Armstrong, ja. Kaj tam posebenega se ti zdi? Nadmorska višina, ne? Nadmorska višina pa dolga dirka, ne? Se pravi, ja. Če je to 100 mil, je to 160 km približno, ne? Ja. Mountain bike-a, mislim, da ni enostavno. To so že bile etape Cape Epica, ne? Na 160 nisem pelil še nikoli. V končni fazi je tako, ne? Epico zmeri pravim, kad je bila dolga etapa, sem vedel, da ne bo težka. Oziroma, vedel sem, da ne bo daljša od 5 ur. Pa če hitra, pa navad zmeri. Nekaj, ko sem se zmeri bolj bal nekaj etap, pa 80 km, pa 2500 višinskih, ne. Tam pa navad traja. Ja, Uroš, hvala, dobro si napovedal želje, z Urošem sem se pogovarjala, kjer bi še bile take dirke, ki ti manjkajo in točno do teh dveh sva prišla. Še prej. Ja. Uroš je pripravil še eno vprašanje, pa te lahko prosim za eno stvar. Lahko. Nisem jih prepisal tam, lej, v košu pri papirju, lej, 2 metra stran. Lej, si se spomnil, da sem neprepisan odložil ta listek. Tako, tukaj bojo še eno vprašanje. Prav listek je, hvala ti. Dej mi povej, imaš slovensko licenco, ampak zelo si povezan s Hrvaško, ne? Jaz marsikdaj pravim, da Slovenija pa Hrvaška v mountain bike-u, skoraj vseh področjih mountain bike-a smo ena scena, ne? Kako ti to gledaš? Tukaj je na eni strani Hrvaška organizacija, odlični dogodki, kjer si tudi ambasador, in po drugi strani se ti to nekako poklopili tudi za premljevalci, ne? Ja, situacija je taka pač, kar se tiče premljevalcev, prej sem nekako sodeloval z Web Company, pač na kar je ta Cube prevzel Candy Sport. Jaz sam pač zelo narad imujem firme, brat ostavim na eni, če se gleda pač tudi dogovorce in spelat skupaj, tako da sva se s Candy Sport zelo hitro zmenila in pač sodelujemo, tako res, lahko rečem, morem fajn. No. Isto tako je se s For Island, s samo to etapno dirko, smo si isto zelo hitro zmenili, vabili so me že prej na samem začetku, ko so bile prve dirke, ampak takrat jaz enostavno nisem mogel priti, ker se mi je zmeri pač pokrival se z dirkami v Južni Afriki. Ampak zdaj bo šlo. Zdaj gre, zdaj šlo še dvakrat. Seveda nisi profesionalec, ne? Tudi ne. Pri teh letih je zelo malo profesionalcev, ne? Kako sklojuješ svoje delo, serviserja, bele tehnike? Ja, več lahko rečem, da norim cele dneve. pa če lahko samo strmem današnji dan, ne, vstal sem do 3:30,
pogledal pač elektronsko pošto, odgovoril strankam, šel na trening, na obalo. Odložil stranke, da ne dobijo danes, ne? Ja, ne, ne, pač sem bil že dogovorjen prej, kaj pa kako. Pač odgovoril na, tudi, na te elektronske sporočila, potem sem šel na obalo na trening. Vmes, pač postojne sem se ostavil še prvi stranki, še nekaj zritov, se ostavil še prvi stranki, da rakitni, potem sem šel sem. Vmes sem bil doma, se stoširil zritov, mislim, pač ko ja, gre, gaz. Dobro, da bi na rakitni stranka, ne? Ja, ja, se je dobro šlo. Ja, se je dobro šlo. Amateri proti profijem v mountain bike-u je tudi malo drugače na cesti, ne? In kaj praviš na to, amateri, rekreativci, telebajski, copyright, braco? Ne, pač kuje, jaz sem vse skozi realen, a ne? Pač odkar sem v tem športu, sem zmeraj realen, pa se mi zdi, da tako trdno stojim na tleh. Jaz se lahko s fanti vozim, veliko sva trenira z Matejem Ugljem, pač veliko z ostalimi profesionalci sem to treniral. Ja, treniram lahko z njimi ene stvari, enih ne morem, dirkat ni šan z njimi in tako naprej, in tako naprej. Pač čisto sem probal na Cape Epicu, pač štata smo zmeraj vsi z prve vrste skupaj. Ja, pač je razlika, noč pa dana, kaj ne rečem drugega. In tega se treba zavedati in moraš pač biti realen, no, kako ni rečem drugače. Prvo kot prvo so mlajši, drugo kot drugo pač imajo vso podporo, vse imajo na visokem nivoju. No, mislim, sploh ni primerjavam, sploh ni primerjavam, nobenem primeru. No. Če gremo nazaj profesionalcom in v smer legend, pa k tvojim željam udeležbe na dirkah prideva do enega zelo velikega imena, s katerim se že nekaj časa lovita, da bi skupaj nastopila. To je res eno največjih imen gorskega kolesarstva v zgodovini. Prvi olimpijski prvak Bart Brentens. Kje sta se vidva našla in kdaj gosta dejansko skupaj z isto štartno številko stara? Brentens smo imala res eno tako zanimivo zgodbo, bom rekel, pa se poznava že z Alpentura. Tam sem bil eden nekih prvih, ki mislim, da sem ga premagal sploh na kronometru gorskem. In pač dejansko tudi mu ni bilo nič jasno, domače povedano. Ni za zemca boš pa jav, kar ni premagal. Čeprav to tudi na turu ni na to, ne? Je pač posebena, ne. Res jaz se ne bi mislil, da je to tekmovalno še zmeri pri teh letih, no. Dejansko pač posveča ogromno časa in energijo v tem in še zmeri je tako mi rekel po domače napaljena, ne. Ne bo pustil. Ja, in pogovarjali sva se že za zgodbo 2018, ki je Pepik. Žal sem bil jaz tisti, ki sem rekel ne. Za 2018 zaradi tega, ker pač me nastavljena ta finančna zalogaj ni šel skozi, ni bilo časa. Vrnil sem se glih z dirke v Braziliji, kot smo tudi se videli, sem se o tem pogovarjal. In potem trenirati, delati in nabirati cekine enostavno ni šlo. Potem sva se pogovarjala že lansko leto tudi za Costa Blanca bike race. Mi je zadnji moment on odpovedal. Ne. To sezono mi je spet klico, če bi vozila Costa Blanco in v tem zadnji moment mi je napisal, da pač ne more, da mora voziti z enim izmed sponzorjev ekipe. In tako, skratka, veva drug za drugega, najdemo se pa ne. Slej ko prej, se bosta, ne? Ja, pač ja, jaz mislim, da ja. Starostno sta ista kategorija? Ja, ista kategorija sva, ja. Grand Master je svoboda. Ja, to sem ti malo fauš, no. Z Bartom Brentem sem enkrat dirko skupaj. Pozabil sem prej reči, da obvezno ostanite z nama do konca, ker na koncu so lepe nagrade. Dva paketka Zip Vita je prinesel Peter. To ni samo bidon, ampak je takole nafilan za en maratonček, bi šlo, a ne? Ne. Ne, za pol maratonček. Ja, za cross cross. Idealno, za cross cross paket dvakrat. Dvakrat kras, kroz paket in potem še par vrhunskih plaščev, onca Zvelt 29, tako ti furaš? Ja, sicer furam ono se zaščito, se z nekim drugim robom. Tako. Težjo? Ja, težjo. Ta lažjo, lažjo od Petrove. Prebrala sva pa tri vprašanja. Ali boš ti zastavil vprašanje? Ne, kot tudi, no. Prvo vprašanje za prvi paketek Zipita.
S kom je Peter dobil dirko Cape Epic? In spremljamo ali v živo, ali potem pogledamo, kdo je imel hitre prste in hitre možgane. Torej, tisti, ki to prvi napiše, s kom je Peter zmagal na najbolj razvpiti etapni mountain bike dirki na svetu, Cape Epic v Južni Afriki, tisti dobi en poln zip-vit bidon. Imam namig že pripravljen, ampak še ne bom rekel. No, drage gledalke, spoštovani gledalci, s kom je Peter Vesel zmagal na dirki Cape Epic? Bob je med gledalci, le tam ne kaže. Kle sedi zraven, ne kaže. Ti ne smeš odgovarjati. Je pretežko vprašanje. Ni pretežko vprašanje z Ani Helštejn. Ne, Matjaž. Zani je poskušal. Ja, zani sva dobila 2014 prolog, se pravi prva etapa v bistvu. Ne? Tako je. Potem je pa ona zbolela. Ani je bila fejst, ampak ni imela sreče za prijet do konca. Do konca, ne? Država je pa ta prava, ne? Ja, država je prava, Nemčija. Država je ta prava in če namignemo, ja, prav tako v mešanih dvojicah. Leta ne bo povedala, še leto povedala. Ivone Kraft, Tina Šmidova. Tako je. Bravo. Gospodična Šmid. Zipvit. Pa v recenci prav piše. To je prvo, pa tudi ti zrihtaš pa, da dobijo, veš. Ne imamo te besedi. Ker imamo tajni, so glih na dopustu. Drugo vprašanje je, za še en takle zipvit, s kom pa je Peter dobil Transalp, dirko Transalp. To pa lahko namignemo, da je bilo lani, ne? Predlani. Aj, predlani, pardon, predlani. Lani je bila še malo kujša bitka, ne? Ja, lani nekako, bom rekel pošteno, niso bila prava, dejansko niso bila prava. Torsten je imel na težjo poškodbo, roke, je padlo, ne? In enostavno se nista upala spuščati ko hiter, kot bi se mogla, ker so pol primerjala čase drugih, ki so mislila, midva da gdeva hitro dol, pa so bila fes prepočasna. Dol? Dol. Gor pa isto, no. Uh-huh. Ni bo sem problem dol, ampak uh-huh. Je problem tudi gor. Pač, torej, ime priimek Žiga je zamudil z odgovorom. Se je pravilen odgovor, ampak malce prepozen. Tako da bom kar tole všečkal. Tisti, ki všečka, mi je ljubitnik. No, vse sama. Torsten Dam, Žiga, pri drugem vprašanju mu je pa uspelo. A ne? Je. Torsten Dam, zmagovalec s Petrom Transa 2017. Tako je. Bravo, Žiga. Žiga, ti imaš tudi za Kras Kros že komplet. Tako da upam, da si ne treniral. In še tretje vprašanje za najlepšo nagrado. To bi jaz tudi imel. Kristijan, to bi jaz tudi imel. Ali pa Čin, če jaz bi to bi jaz tudi imel. Za dva plašča Onca Svelt 29 krat 2,25. Vprašanje pa se glasi. Prste nad pikovnico. Katere etapne dirke, na katerih etapnih dirkah je doslej že zmagal Peter Vesel? Vse je bilo v dvojicah, ni važno s kom. Vi samo naštejte te dirke. Zdaj pa, če v naslednjih dirkah, v naslednjih 10 minutah ne uganete, ne napišete, potem povemo, koliko je dirk.
imamo že prej. Pa dajte se pomatrat, ker je res dobra nagrada. Dva plača unca. Kaj so te povedala? Ima ta unca, ki je skupaj gazuno unca, ko smo jo v 90-ih vozili? Ne vem, nisem nic sprašval. Nisem te pričal. Nisem nic sprašval, vem tudi, da je švicarska firma. Ja, kuna je bila ameriška. To vem, ki drugega pa nic, sami tovarni se nic nisem zanimal. Hitri prsti. Enej Vitrih, a.k.a. Bike Bro, sigurno ve. Katere dirke je dobil Peter Vesel? Ime dirk. David Ivartnik, to sigurno ve. Matejš Weber ne ve. Če pa veš, pa me prepričaj v to. Nemeček. A Nemeček lahko je v konkurenci? Ja, lahko, zakaj pa ne? Lahko, ne? Jaz mu nisem govoril za ono, kaj že, kakšne vprašanje nam bodo in to je to. Vprašanje smo se prej razmislili tako, da ni mogo vedeti. Ne vedeti. Miran Šmit je zgubil dirko hitrih prstov, je pravilno odgovoril, ampak dva plašča unca je osvojil Dejan Nemeček! To moš pa z lahkoto osebno izrečiva, ne? Ja, mu bom. Hvala za sodelovanje v tele nagradni igri, lepe nagrade si prinesel, hvala lepa. Moramo navleči gledalce, da so vsakič lepe nagrade in jaz sem prepričan, če nam uspe MTBC Live preseliti v... Kaj pa Brazil Ride? Se Mira ni prav odgovoril, čekaj. A se on tudi ni prav odgovoril? Ne, me čekaj. Ni. Ne vem jaz. A si Alpen Tour Trophy zmagal? Ne. Ne. Neč. Ne. Narobe! Narobe! Ja, kaj zdaj? Tiskata prvo, vse štir napišete prave. Ajde, hitri prsti. Ker jaz nisem videl odgovor, veš, Andrej. Oprosti, jaz sem pa po diagoneli prebral. Hvala je napisal. Ne, ajo, tam ima zamudo. Tisti, ki ta prvi napiše, vse štiri zdale. Tudi, če se kaj zatipkate ali pa skrajšeni imenom. Epik 4 IBR Alpen. Ne! Epik Transalp 4 Islands, to so tri. Matjaž, to so tri. Napeta igra. Živčni so zdaj veli. Tudi po moji napaki, tudi po moji napaki. Vem, so živčni. Nemeček je toliko živčen, da je tega, ok, Pepik. Ve, a ne? Dve si napisal. Epik, Brazil, Trans, Alp, Four Islands. A priznam Urošovo. Ja, seveda. Moramo, ne? T.A. je napisal za Trans Alp. Tako je. Bravo, Uroš. Tvoj specialized, evo, kaj ga dobiš. A boš dal na specialized, da on se gume? Mogu, ne? Tomaš... Ja, zdaj padajo odgovori, ne? To pravi. Ampak je bil najhitrejši Uroš. Tako da, Uroš, po vseh pravilih nagradnih igr, MTBC Live, pol še naredimo revizijo, če je vse šlo po vrsti. Ampak mislim, da je to to. Pa 200? Ne vem, kje je ta druga. Bo še kaj povedal? A ja, še od Uroša vprašanje so, se upravičujem. Kjera dirka te bolj izčrpa? Transalp ali Cape Epic in zakaj? Kaj je glavna razlika? Nekje daljše etape, nekje več višincev, temperature, podlage, boljša hrana, slabša hrana? Pač, dejansko so tudi obe različne dirke, da enostavno ne bi primerjal. Ne morem reči, tira mi je bil psihič, mislim, tira mi je bil izčrpala. Lahko rečem, da je epik težji, tiste epike, ki sem izpiral, so bi definitivno težja Transalpa, največ zaradi same dolžine etap. Ker kakorkoli smo bili, v 7 dneh smo naredili 38 tur, mislim, da 2015, ko sva z Ivon zmagala, smo imela 38 tur.
potem so začeli ne dve let, tri, mislim, da 2016, 17 in 18 so etape krajšali. Tako da se je ta meja zapadla, skrajšala vse skupaj. Transalp, mislim, da smo vzeli po 7 dni okrog 22 ur, nekaj takega. Tako da je dejansko kaj pripet, ki bi se nadeže. Tako kot ti to meraš, je, v bistvu je najlažje zmagovalcem, ne? So najmanj časa na kolesih. Nikaj tako, ne. Pač se zmeri, zmeri so tako rekel, ne. Neč lažje te nisem hitrejši si, ne. Manj časa trpiš. Manj časa trpiš, ne. Drugač težko, težko ti je pa isto, ne. Ampak, ja, pač Transalp je pa specifika s temi dolgimi klanci. Klanci v kosu po uro, uro po pol. Nikol konca. Nekje celo asfaltni. V Gavijo smo imeli lansko leto zadnje 45 minut, mislim, da asfaltno. Prej je bila makadamska in tako naprej, tako da je vse sot, ja. Uro, še dodal še eno vprašanje v stilu verige naše. Najmladji obetavneš, katerega vidiš tazga, da imaš... Pri nas? Ja, da bo potegnul kros ali pa kakšne te vzdržljive discipline pri fantih malo naprej. Pri nas, pri maratonih, trenutno, kaj sem, da bi koga opazil tako, pri samih mladih ni, mislim, da meni je tako, kar se tiče teh maratonov, se mi zdi, da je Goveka naredil zelo dobro tis nami, no. Bolj meni je naredil tis na maratonih, kot pa na krosih. Tako ga jaz vidim zdaj, ni rečeno, da je moje mnenje pravilno po objektivno. Potem zadnje je tu pa še par fantov od energije, kalcita. Kaj se bo z tega zlučilo, je pa še vprašanje. Naslednjo Uroševo, kaj praviš o porastu etapnih dirk? A je to le moda ali je to res tak dober format za rekreativce? Sej, masa je tukaj seveda od rekreativcev, ne? Ja, v bistvu stvar je zelo redu, zelo odvisno z tega stališča gledaš. Pač samo etapno dirko lahko gledaš s dveh stališč. Ena etapa, pač gledaš gor, da reš na samo etapno dirko tekmovat. Dirkaš na nek rezultat določen, se nekaj v glavi zastaviš, kaj bi rad. Druga variant je pa ta, da pač kaj vidiš, ne. Če naprimer pogledam samo to dirko Joburg to si, ki smo jo vozili 2016, enostavno teh krajev ne moreš videti nikoli sam, skoraj nemogoče. Če pa odpiraš pač to etapno dirko, sicer etape podaljšaš, ampak se lahko staviš, slikaš, prideš v cilj in si praktično videl 900 km afet. Ker je drugače res, res težko, mislim, da se ne bi ni tu potja. To, če se matraš, nimaš veliko tega. V bistvu res ne. Sem pa tja kakšen pogled, ma se te res... Še v cilju ne vidiš neče. Doska te res ne vidiš neč, no. To je dejansko res. Ostanejo pa tisti spomini, ki so, no, tisti... So pa toliko močnejši, ja, da so pa res oni pravi. Four Islands, kako bi ocenil težavnost te hrvaške etapne dirke v primerjavi z drugimi, ki si jih prevozil? Tehnično zelo težka. Tehnično zelo težka, sploh za tiste, bom rekel tako, ki hoče mogoče potok in priti pogledati, ne, ki smo se prej pogovarjali o tem, ne. In tudi dejansko brez nekega predznanja v gorskem kolesarstvu, enostavno mislim, da je res, ne bom rekel, da je samomorno, ampak dejansko je na samo trpljenje. Uroš, še enega dodal, se boste na Cipru udarila z Bartom? Bart pride na Cipr? Jaz mislim, da pride, ja. Kdo bo še od Slovencev? Bobi? Bobi bo. Pa ta mladi? Pa najlič bo, ja. Katera tudi pravda, da bo dober dan. Še eno vprašanje. David Ivertnik, najboljši na svet nekomu, ki gre prvič na Four Islands? Predvsem ne gleda, da boš mu lahko premo. Ne? Fuli. To sem hotel reči. Ja. V bistvu tisti najhitrejši so vse na trdakih, ampak to je... Za Four Island fuli. Tudi zdaj recimo pažam, da na samih dirkah, no spoh na maratonih, se zelo pač polno zmetena kolesa pojavljajo. Tudi lansko leto sem videl na samem Transalpu. Ja, pač lahko rečem tako, da so tudi na Transalpu lansko leto naredili. Ni bilo sam makadam gor, makadam dol, ampak je bilo tudi nekaj tehničnih stvari, bom rekel tudi zahtevnih, ki bi se tudi fuli mest prilegal, no. Pač eno kilo več vlačeš sabo, ne? Ja, eno kilo več vlačeš sabo. Zdaj bom rekel tako, za sam Transalp vem, da sem mu zbravil, pač hard tela, ne.
Za vse ostale dirke pa mislim, da več ali manj bom na polnozmetenem kolesu. A bo še vozil Brazil Ride ali bi poskusil Ruta del Sol, mogoče Ruta de los Conquistadores, še malo bolj severno, kje tega eksotičnega, latinskega? Mi je oči padla neka dirka v Kolumbiji, tista bi bila zanimiva, mislim, zdaj ne vem imena, kako se... A je to tam mogoče, del Sol? Ja, mogoče. Una je pa Kostarika, Conquistadores je pa Kostarika. Bobby, Šepetalec. Kolumbija. Kjera je Kolumbija, ne vem. Kolumbija, ne vem, zdi točno vladna Kolumbija, dirka 7 dni, je uci dirka, tako lepa pokrajina, dolgi sponji, zanimivo. Pač ja, Brazil Rajk, ne vem, mogoče še kdej, zaenkrat, mislim pač leto sigurno ne. Pablo? Pablo, ja, Pablo me vabi. Na Brazil Ride, pa vabil me že letos, ampak enostavno se meni časovno ni šlo. Pride nekaj drugega ta Pablo? Pablo pride na Portugalsko, tako da to sva že dogovorjena, da pride. Pablo Rodriguez, če pogooglite oziroma tudi na MTBSI poiščete, en zanimiv argentinski Brazilc, tudi dobrodelnik, ne? Ja. Pa če lik se ukvarja s to dobrodeljnostjo, bil je pri meni v Sloveniji 2016, mi zdi. Ja. 2016, ja, in je bil zelo, zelo presrednečen, kar je videl tukaj. Zelo je tak analitičen, ne, sicer te kalkulacije se pol ne zidejo, ampak dober, je pa tako se analizira. In tudi se je prevedel, pa če sem domačin, cvrtenci, ne, ampak je on že se prevedel, kam pa šla na bicikl. Je že vse preštidiral, vse strave in kot imam do klanca, kot do prvega hriba in tako naprej. Zmerila sva Ivrtnika, ki pravi, da nima folija. Ja, pač se mogo pomatrati na kartelo. Ni vsekakor, da pač prave gume gor, moga ne gre enkrat cestirati malo na kamen, da bo videl kakšen potisk lahko vozi. Dalje se spod dobro spušča. Ne? In je škoda, da bo hitro spuščal, pa pol fliko, ne, pa razbijal, tako da je dobro mogoče kakšen trenik na krku narediti, ali pa v rabcu, pa še naprej. Super, hvala, da si prišel po tem dolgem dnevu, hvala, da si ga opisal. Cerkanca, Istra, Postojna, Cerkanca, Rakitna, Ljubljana. Ja, in zdaj še v Ljubljani imamo nekaj izrešiti. Da, pol je v redu. Pol si skombiniral. Vse sem skombiniral. Daj ta desen pavček tamle. Takole za slikico na koncu. Hvala, ki ste bili z nami. Naslednjič mogoče, verjetno še ne, spet v MTBSI mobilu. Najboljši tapetnik med gorskimi kolesarji ga pimpa. Avtotapetnik. Hvala. Bo pimp. Hvala lepa. Hvala, živjo. Živjo. Živjo.